Dober dan, en lep pozdrav v mojem imenu. Ker je župan danes odsoten, bom sejo vodil jaz, zato bomo najprej ugotovili sklepčnost. Prosim vas, da pritisnete zeleno tipko. Od 29 članic in članov je prisotnih 23. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in lahko začnemo z delom. Prosim vas, da izključite mobilne telefone. Rojstni dan je od zadnje seje praznovala Karla Urh. Karla, čestitke. Sedaj pa prehajamo na potrditev zapisnika 17. seje občinskega sveta z dne 21. maja 2025. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 18. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Če ne, prehajamo na glasovanje v naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik 17. seje občinskega sveta z dne 21. maja 2025. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje, ugotavljam za 25, nihče proti in zapisnik je sprejet. Prehajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je objavljen v gradivu številka 18. Ima kdo predlog za razrešitev? Razširitev, vse sem rekel razširitev. Barbara, izvoli besedo. Hvala lepa. Predlagamo razširitev dnevnega reda s točko obravnave občinske celostne prometne strategije občine Kamnik. Gre za kar zahteven dokument, ki je terjal tudi obsežen pa zahteven postopek. Veliko je bilo vključevanja javnosti, predvsem pa je potrebna tudi presoja kakovosti strani presojevalca, določenega strani ministrstva. Dobili smo zeleno luč, pozitivno presojo, tako da je dokument pripravljen za obravnavo na občinskem svetu. Glede na to, da je pred nami poletje in kar nekaj časa ne bo seje, mi imamo vse pripravljen, predlagamo, da se to danes obravnava. Poleg tega je že objavljen tudi razpis za ukrepe trajnostne mobilnosti, ki so v bistvu tudi del te strategije. Tako da hvala lepa. Hvala lepa. Želi kdo predstaviti stališče? Svetniške skupine, samostojni svetniki? Ja, Alenka, izvoli besedo. Hvala za besedo. Jaz moram reči, da te razširitve ne bom podprla, ker se mi zdi povsem nedopustno, kot je rekla gospa Strajnarjeva, gre za zelo zahteven dokument in roko na srce, jaz ga v 3 dneh nisem imela časa prebrati. Tako da je neresno, glede na to, da se vsaj odkar sem jaz v tem občinskem svetu ukvarjamo s to problematiko, jaz v 3 dnevih, jaz hodim, imamo službo, imamo še kakšne druge obveznosti zraven in se ne morem razpravljati o zadevi, ki jo nisem uspela prebrati. Tako da predlagam, da se to da na sejo in nam da dovolj časa, da zadevo sploh preberemo, ker se mi zdi pomembno, ker smo vsa leta opozarjali na Tuniško, Medvedovo, Tuhinjsko dolino, da ne govorim kaj vse in jaz res nisem imela časa tega v teh dneh. Mogoče ste imeli vi, jaz ne. Tako da jaz sem proti. Hvala. Hvala lepa. Besedo predajam Sandi Uršiču. Sandi, izvoli. Ja, hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj v mojem imenu. Ja, tukaj se pridružujem Alenki. Res je, da je bilo napovedano na kolegiju pred sejo občinskega sveta, da bo ta razširitev verjetno. Nekako sem jo pričakoval, ampak pričakoval sem jo kakšen dan prej. Enim tednom delamo po 8 ur v službi, pa še domov moramo priti pa tako naprej. Tako da ne čakamo sam, kdaj bo kaj prišlo na mail, pa da bomo pol pregledali. Tako da glede na to, da je v bistvu ta strategija bolj kot ne zakonska zaveza pa zahteva, da se bodo lahko na razpise prijavljali, v bistvu kaj dosti nima veze, kaj bo danes se tukaj dogajalo. Verjetno bo zadeva obravnavana. Jaz sem se pa oglasil sam zato, da se bo vedel, zakaj ne bom glasoval, ker vemo pa tudi, koliko se pol Kamnik enkrat ima strategijo tega drži. Tako da hvala. Hvala lepa. Barbara,
Prosim za odgovor. Sam toliko dodala, da je bilo res veliko tudi vključevanja javnosti, tudi posamezni svetniki oziroma liste in stranke ste bili vključeni. Tukaj je ožja delovna skupina, širša delovna skupina, bila je vključena tudi širša javnost prek anket, intervjujev in tudi različnih delavnic, ki so potekale v mestu za splošno javnost. Tako da nekaj informacij je bilo, res pa je, da je gradivo prišlo zdaj pač par dni pred sejo. Hvala. Hvala lepa. Prehajamo na glasovanje. Glasujemo. Glasovanje poteka. Za je glasovalo 25, proti 15, proti 4, ugotavljam, da je sklep sprejet. Imamo še en predlog za razširitev. Besedo predajam Lilijani Mastikosa. Lilijana, izvoli. Lepo pozdravljeni. Predlagam razširitev dnevnega reda in sicer s točko predlog sklepa o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki Javnega zavoda za kulturo Kamnik. Že v prejšnjem gradivu za sejo občinskega sveta je bil ta sklep seveda pripravljen in tudi potrjen, vendar se je potem naknadno ugotovilo, da je v sprejetem gradivu prišlo do vsebinske napake, ki vpliva seveda na pravilnost razporeditve presežka oziroma na uskladitev z načelom zakonitosti in poslovne pravilnosti pri upravljanju omenjenega zavoda. Ker gre za sklep, ki ima neposredne finančne posledice za poslovanje Javnega zavoda za kulturo, seveda posledično tudi za proračun, je nujno, da se ta napaka odpravi še pred izvedbo razporeditve sredstev. Z namenom te zagotovitve te transparentnosti ter preprečitve morebitnih negativnih posledic predlagamo, da se na dnevni red seje s to točko razširi. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo predstaviti stališče svetniške skupine? Svetniki, ja. Natalija Berlec, izvoli besedo. Nisem se prijavila. Pomota, svetniki? Ni nič, svetniki, ok. Glasujemo. Glasovanje poteka. Za 25, nihče proti, ugotavljam, da je predlog sprejet. Prehajamo še na zadnji predlog za razširitev. Besedo predajam Bogdanu Pogačarju. Bogdan, izvoli. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot razširitev dnevnega reda dajemo točko oziroma predlagamo točko seznanitev z aktivnostmi, ki se izvajajo na območju UNK9 šole po zaključku gradnje osnovne šole Frana Albrehta. In sicer je bila na kolegiju občinskega sveta izražena želja, da se na sejo občinskega sveta umesti točko glede uveljavljanja oziroma neuveljavljanja reklamacij zahtevkov do izvajalca gradbeno-obrtniških del pri OŠA Frana Albrehta in so problematiko po izgradnju OŠA Frana Albrehta. Po izgradnji. Občinska uprava je v teku gradnje, kot veste, na vsaki drugi seji podajala poročila o poteku gradnje, z zaključkom gradnje pa in pridobljenim uporabnim dovoljenjem pa teh aktivnosti ni bilo konec. Se pravi, tukaj je sledila še rušitev, spraznitev šole, pričetek izgradnje zunanjih površin, aktivnosti v povezavi za izgradnjo nove športne dvorane, glede tudi upravljanja, predaje upravljanja v osnovni šoli Frana Albrehta, in ker je ta obseg aktivnosti tako velik, smo to pridružili v bistvu tej točki, zato smo po to točko poimenovali seznanitev z aktivnostmi, ki se izvajajo na območju UNK9 šole po zaključku gradnje OŠA Frana Albrehta. Točko dajemo kot predlog na dnevni red. Hvala lepa. Želi kdo predstaviti stališče svetniške skupine? Ja. Karla, izvoli besedo. Lep pozdrav, pa hvala lepa za prejle. No, jaz moram reči, da sem razočarana.
glede na stvar, ki sem jo želela slišati ko sem predlagala na kolegiju, kajti vse sorte govorice nekako krožijo po Kamniku o napakah, pomanjkljivostih. A veste, ne bom zdaj na dolgo, na kratko povem. In res sem pričakovala, da bom tukaj nekako dobila informacijo tudi od prve osebe, ki je nekje na šoli zaposlena, naj bo to direktorica ali nekdo iz teh vrst. In tukaj zdaj lahko rečem, da je zelo nekako na hitro tole napisano, ampak vse ostalo zraven še sledi, tako da me resno skrbi, da tole v bistvu ni tista prava slika, ki odraža dejansko stanje, ki se trenutno na tem področju, hvala Bogu, ker je suša, ker ni dežja, dogaja ali pa je. Drugače ste si pa verjetno vsi svetniki prebrali razne, bom rekla, gradiva od poslovnega dela do finančnega dela, ki smo ga dobili v gradivu, in če tam nismo zasledili, bom rekla, mantre, ki zdaj jo ima šola, novo šolo in imajo že težave velike, jaz mislim, da je prav, da resno pri tej stvari poskušamo se pogovarjati, ne kar tako neki, bomo malo lepšali, pa je stvar rešena, pa jo damo pod preprogo, pa bomo potem spet davkoplačevalci plačali mogoče drugo streho, tako se je v Šmartnem in tako naprej, sej, vsi poznamo zgodbe. Ampak pri javnih naročilih, javnih šol se povsod nekako špara ali na materialu. Spomnite se me, ko sem vprašala, kaj pa je to zdaj na material, konštrukcija, ki je Karla, taka in drugačna. se počujem. Glasujemo zdaj, če to točko vrstimo na dnevni red občinske seje. Meni je žal, da je v bistvu prišlo do Bomo pol razpravo. Zdaj glasujemo o tem, ali točko vrstimo na dnevni red te seje. Se pravi, glasujemo. A ja, še svetniki? Ne, ni svetnikov. Ni, samostojni ne. Samo svetniške skupine lahko tukaj predstavijo mnenje. To se pravi, eden predstavnik svetniške skupine. Hvala pa za razumevanje. Glasujemo. Glasovanje poteka. Za 25, proti 6. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Za 19, proti 6, ja, se opravičujem. To se dogaja na tem ekranu, da moraš moram gledati. Prehajam na hitri in skrajšani postopek. Besedo predajam Tjaši Urankar. Tjaša, izvoli. Glede na to, da zdravstveni dom Kamnik zaradi prostorske stiske ter še prostih mest na področju zobozdravstva za odrasle ne more prevzeti razpoložljivega programa v osnovni zdravstveni dejavnosti na področju zobozdravstva za odrasle, mora občina izvesti vse predpisane dolgotrajne postopke s postavljenimi roki pred objavo javnega razpisa za podelitev koncesije. Na podlagi 124. člena Poslovnika občinskega sveta predlagamo, da se odlok sprejme po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo predstaviti stališče svetniške skupine? Ne. Prehajamo na glasovanje. Glasujemo. Glasovanje poteka. Za 24, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ima kdo predlog za umik? Ne. Spremembo vrstnega reda? Tudi ne. Potem prehajamo na glasovanje o dnevnem redu v celoto in sicer. Občinski svet sprejme dnevni red 18. seje občinskega sveta. Glasujemo. Glasovanje poteka. Za 25, proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.